Črtomir, voda je radioaktivna, zdravo. Lepo zdrav. Zanimiv zapis imena imaš. Ja, v bistvu sem iskal eno odrsko ime, s katerim bi se lahko predstavljal tudi širše, ker ustvarjam tudi v angleškem jeziku in pač moje slovensko ime Črtomir ni ravno izgovorljivo za ljudi, ki ne poznajo čaja in tako. In sem potem pač iskal, s katerim imenom bi se lahko predstavljal. Zdaj, John Wayne ni lih nekaj, s čimer bi se lahko poistovetil, zato sem pa izpeljal iz svojega imena različico, ki je izgovorljiva pač tudi širše. John Wayne ne moreš biti, čeprav pa glasbeno malo zavijaš proti countryju. Ja, res je, res. To je pravzaprav, country je odkritje zadnjih let za mene. Sem nekak izvorno, bom rekel, od moje najranejši začetki so v vlogi kitarista in sem pač iskal en dolg časa, no, en žanr, v kjer mu bi se res lahko najdu pa z užitkom, se je tudi kitarsko izražil in dejansko je bil to povod, da sem začel poslušati country in me je tudi precej potegnil. Zdaj, v moji avtorski glasbi še ni to prevladujoč izraz, ker je toliko sveže pravzaprav, ampak postopoma se plazi noter. Tako da je pa seveda glasbeni izraz človeka je skupak vsega, kar je do takrat, ko je nekaj da ven, poslušal, absorbiral in pač potem prebavil in v svojem delu dal ven. Sicer nisi novinec glasbenega prizorišča, za sabo imaš kar nekaj glasbenih kilometrov v raznih zasedbah? Ja, res je. Že v bistvu več kot 10 let se udejstvujem v glasbi, kot sem že omenil, prvinsko kot kitarist. Vendar sem pol po že nekih 6 let nazaj sem odkril, potem, ko so v procesu osebnostnega dozorevanja neki bendi razpadali in tako, da pravzaprav moram svojo lastno pot zastaviti, da lahko svoje sporočilo prenesem na publiko skozi svoj lastni glas, skozi svoj lastni izraz. Sedaj si se podal na svojo pot, čeprav po prvem singlu nisi sam. Ne, res je. V prvem singlu sem sodeloval s prijateljem iz Prekmurja, Mihajlom Hakom. Že nekaj let prijateljujeva in sva se ob priložnostih dobivala, preigravala kakšne ideje. In evo, v eni ideji sva se res našla, sva rekla, dejva mi da to realizirati skupaj. In tako je nastal ta komad. Sicer je kar nekaj časa trajal, ker se je ta proces izdelave komada šele ustanavljal. Ampak evo, zdaj so prišla do tega. Korona, kakor je slaba situacija, je pač dala ta prostor, da se ta proces lahko razvil. In potem sta skupaj rekla, if only I could. Ja, tako je. To je v bistvu skladba, je tak nostalgičen trenutek, ko se v življenju spomniš na eno izkušnjo enega odnosa, enega kratkega intenzivnega odnosa, ki te kot človeka preobrazi na boljš. In kasnej, ko se spomniš na to, te ta spomin na to izkušnjo ukrepi in ti da neko moč, da nadaljuješ v svoji smeri. Pesem spremlja tudi video in sicer taki animirani railway trip, ne road trip. Ja, res je. Zdaj tudi v prvi kitici gre ta spomin na železniško potovanje. Zdaj, tako bom rekel, deloma so te besedilo izvira tudi iz resničnega življenja in neki taki drobci prihajajo tudi iz izkušenj. Tudi ta railway trip je v to smer. Je pa tako, da sva imela idejo, da bi posnela spot uživo na tak način, ampak seveda je situacija nama to omogočila in potem so se mogla poslužiti drugačnega načina, da to prikaževa in so se odločila za animirano verzijo. Črtomir, to je vajna prva skladba, verjetno novih idej je dovolj? Novih idej je veliko, dejansko je celo že naslednja ideja je realizirana. Pravzaprav včeraj je išel drugi singel, ki sem ga sicer v solo varianti izdal oziroma naredil, je pa v naprej planiran tudi EP, da izide v jeseni. In o kateri skladbi govoriva? Na zeleno vejo. Torej, tokrat v slovenščini? Tokrat v slovenščini, tako je. In kdaj bomo splezali na zeleno vejo? Ja, to bo pa pokazal čas. Boš na zeleno vejo dal tudi ven video? Ja, pravzaprav včeraj, ko je šel komad, je šel skupaj z videom. Spet gre za besedilni video, ampak je deloma tudi igrani. Zdaj, ker sem v solo izvedbi, pa ker je okoliščina že znana z vsemi umetvami, sem lahko tudi zasnoval ta video tako, da je bil izvedljiv, tako da je sem noter nastopam v svoji lastni osebi. Za konec tega pogovora bova eter spustila kar obe skladbe, če se strinjaš? Z največjim veseljem. Zato beseda je tvoja, da obe popelješ na pot. Dragi poslušalci, naj vam tekne.
Sometimes when I dream, I cut the end. Waiting for your train to roll around the bend. I can see you walking towards me. The image is clear. Sim, sabe problema.
se slišim za en kitar in v hipu se zavim, le obupati ne smem. Na zeleno vejo, daleč od skrb.